Mitja, kako oblikovati vrt, da bo lep v vseh štirih letnih časih? Ja, vrt je en rajski prostor za vsakega posebej. In jaz zmeraj poudarjam, da vrt mora biti brezčasno oblikovan. Ne trendovsko, zato ker pač vrt ima to časovno distanco, ko v bistvu najlepši je čez 10 let. Ne? In vrt mora zmeraj biti oblikovan, jaz rad poudarjam to, da mora biti oblikovan iz prostora, ne v prostor. Se pravi, da zmeraj črpamo navdihe in vse, kar v vrt razvijemo, črpamo iz prostora. A ne? Se pravi, tudi arhitektura hiše. Seveda. Najlepši vrtovi, najlepši projekti se ustvarjajo takrat, ko je krajinski arhitekt vključen v tim že od začetka. Ker vrt se začne s postavitvi objekta v prostor. Kako je prav v prostor objekt pozicioniran, šele potem je vse ostalo. Od arhitekture do detajlov, do tlakovanja, do opreme, v končni fazi zasaditve, razsvetljave. Tako da zmeraj mora biti nek dialog. Ne, ampak pri dialogih je pa tako, ne, arhitektura zelo izčiščena, zelo enostavna v svoji zahtevnosti, a ne, pa se lahko vrt tudi oblikuje kot zelo izčiščen, lahko je pa ta dialog malo drugačen in je vrt bolj divji, a ne, kot kontrastno razmerje neki umirjeni ali pa neki izčiščeni arhitekturi. Ne. In dejansko vedno so možnosti, da tudi izberemo prave rastline, da je ta vrt lep čez celo leto. Ja, seveda. Zdaj, rastlinsko gradivo je ena plast v vrtu. Ne? Imamo tlakovanje, imamo nasplošno dizajn, obliko, stil vrta. Ne? In rastline so en del, en najbolj izrazit del v vrtu za nekoga. In seveda rastline imajo svojo barvo listov, barvo cvetov, teksturo, strukturo. Zelo pomembno je, kako se listi bleščijo, so mata, so bleščeči. Veliko je enih stvari, ki so več kot samo rastlina. A ne? Vediti moramo, kakšna je rastlina, ko spomladi, ko žene, kakšna je v jeseni, ko se malo poslavlja za nek čas, a ne? Kakšna je po zimi. Ne? Imamo po zimi, ni nujno, da so samo vedno zelene rastline lepe. Imamo rastline, ki imajo izrazito lubje, imamo rastline, ki sred zime cvetijo, ne? Pozebnik, parocija recimo. A ne? In vse te plasti mora nekdo, ki načrtuje zasaditev, vnesti v ta svoj dizajn, zato da lahko razume in da lahko ustvari nek tak prostor, ki je res za vse štiri letne čase. In potem še eno pomembno dejstvo, na katerega prevečkrat pozabimo, je to, da se mora vrt ujemati tudi z vhodnimi vrati. Ali obratno? Ja, seveda. Vhodna vrata so dejansko ponavadi del dvorišča oziroma del predvrta. In vrata so zmeraj že v preteklosti, v zgodovini. Ne? Vemo, da si po tem, kakšna vrata si imel, si že dal vedeti, kakšen je tvoj status ali pa recimo kulturna ozaveščenost. Ne? Nekdo, ki recimo ni imel dovolj denarja, recimo 200 let nazaj, je imel zelo enostavna vrata. Ne? Tisti veleposestniki so imeli vrata s kamnitim portalom, vrata zelo veliki za razlana. In danes ta vrata še zmeraj nosijo pomen, tudi v sodobni gradnji. Ne? In vrata so tisti prvi stik lastnika z objektom in obiskovalca. A ne? In kot del tega vstopnega procesa, a ne, je tudi ureditev vrta oziroma predvrta oziroma dvorišča. In če imamo neka vrata, ki sama po sebi nosijo velik pomen, veliko zgodbo, tako kot so recimo Pirnerjeva vrata, kjer imamo zelo raznolikost in tudi zelo z vidika dizajna zelo dovršene oblike, a ne? Včasih ne podrebujejo veliko. A ne? Jaz zmeraj pravim, da pred glavni vhod mora biti preproga. Preproga je lahko iz tlaka, ki je drugačen od dvorišča.
In sigurno moramo imeti neko drevo, dvoriščno drevo, če je vsaj možno. In zmeraj moramo pomisliti tudi na to, kako vhod funkcionira. Del vhoda mora biti klop, mora biti nekam, kamor se usedeš, ko prideš domov, kamor odložiš torbico, ali pa kjer se otroci obuvajo rolerje, recimo. In ta celovit dizajn vhoda ponovat mora biti spet v dialogu z vrati. Ne sme konkurirati, posebej, če so vrata izrazita, jih hočemo poudariti in s tem ne konkuriramo z drugimi. Če imamo pa vrata zelo neutralna, pa se mi lahko potem tudi z nekim rastlinskim gradivom ali pa z nekim oblikovanim prvinami rešujemo oziroma poudarjamo. Lahko Stanova dodava tri kratke nasvete, kako oblikovati vrt in tudi v skladu s vhodnimi vrati? Vsekakor ne. Krajinski arhitekt je ta prvi, ker pač mi razumemo prostor celovito in znamo brati arhitekturo in znamo prisluhniti, moramo znati prisluhniti željam investitorja. Druga bi bila, da je vedno nujno razmisliti, kaj kdo želi in na kakšen način. Če tega ne ve, se pač je fajn prepustiti nekomu, ki skuša razumeti. Tretja stvar je pa dejansko, vrt mora biti zmeraj oblikovan zate. Spravi, za tistega, zate, to mora biti tvoj rajski prostor. Je treba pač tako kot po vseh drugih stvarih sebe poslušati in skušati iz tistega, kaj imaš narediti, en tak košček zemlje, košček prostora, ki bo predvsem pripovedoval zgodbe. Ker vemo, da če danes posadimo drevo, bo senca za otroke, za tiste, ki prihajajo za nami. In kaj tebi všeč pri vratih Pirna? Mislim, da je pri Pirna vratih najboljše to, da je neka raznolikost, hkrati pa, da skušajo z oblikovanjem ali pa s podobo vrat tudi vzgajati ljudi v zalepo. Obseg vrat je velik, ampak hkrati je tak, da lahko vsak nekaj najde in da so načeloma vrata, ki jih ugradijo brezčasno lepo tudi za naprej.